Kemija 8, atom in periodni sistem elementov, tretji del. Spoznali bomo, kaj so to izotopi. Kaj so v bistvu izotopi? Izotopi so atomi istega elementa, ki pa se med seboj razlikujejo v številu nevtronov. Različne so tudi njihove fizikalne lastnosti, masna števila in pa razširjenost v naravi. Kaj zdaj to pomeni? Izotopi bojo imeli različno število nevtronov v jedru. Ker imajo različno število nevtronov, bo tudi različno njihovo masno število. Ker če ima nek atom več nevtronov, bo seveda tudi njegovo masno število večje. Več delcev kot je, večja je teža, večje je masno število. Ker ima drugačno masno število, bo imel tudi različne fizikalne lastnosti in pa vsi izotopi niso enako pogosti v naravi. Nekateri izotopi so bolj pogosti v naravi, nekateri pa bolj redko. Pa si poglejmo to sedaj na primeru samega vodika. Tukaj imamo narisane tri različne atome vodika in to so trije izotopi. Izotopi so atomi istega elementa, torej gre za tri vodike, ampak imajo različno število nevtronov. Poglejmo si ta vodik, s katerim smo najbolj seznanjeni. In vodik, če ga poiščemo v periodnem sistemu, ima vrstno število 1. Ker ima vrstno število 1, ima vodik en elektron in pa en proton. En elektron v elektronski ovojnici in pa en proton v jedru. Če pa od tega masnega števila, to bo zdaj že kar masno število, ker je zaokroženo, če od masnega števila odštejemo vrstno število, dobimo nevtrone. Poglejmo, koliko je število nevtronov. Masno število je 1, minus vrstno število 1 je vsega skupaj nič nevtronov. In vidimo, da res v jedru tukaj ni zapisanih nevtronov. En proton, en elektron, nič nevtronov. Masno število je 1. Pa poglejmo izotop deuterij. Deuterij označujemo še s črko D. Deuterij pa se že razlikuje v nečem z vodikom. V čem se razlikuje? Vrstno število ima enako, torej pomeni to, da bo imel število protonov še vedno 1, elektron bo tudi še vedno 1, ne? Ker ima vrstno število 1. Vrstno število je 1. Če pogledamo pa masno število, pa vidimo, da je masno število 2. Povedali smo, da so izotopi atomi istega elementa, ki se razlikujejo po številu nevtronov, fizikalnih lastnosti in po masnem številu. In tukaj že vidimo, da prej je bilo masno število 1, tukaj pa masno število 2. In glede na to, da imamo vrstno število in pa masno število, lahko že kar sami izračunamo, koliko je nevtronov. Od masnega števila odštejemo vrstno število, 2 minus 1 je 1. In vidimo res, da imamo en nevtron v jedru. In tudi tukaj vidimo, da je masno število 2. Ker imamo še en ta delec, ki doda težo, je masno število tega, seveda večje od tega, ki nima nevtronov. Če pogledamo še pa tretji pa ima vrstno število 1, masno število njegovo pa je 3. Vrstno število 1 nam pove, da bo imel en elektron, pa v jedru en proton. Nevtrone pa izračunamo. Število nevtronov je masno število minus vrstno število, je 3 minus 1, je 2. In če pogledamo, res vidimo, v jedru sta 2 nevtrona. Rekli smo, masno število je 3, tudi tukaj vidimo. Poglejmo zdaj spet ta naš stavek. Izotopi so atomi istega elementa, ki se med seboj razlikujejo v število nevtronov. Vidimo vodik, število nevtronov nič, deuterij, ki je izotop, število 1, tretji, ki je izotop, število 2. Res se razlikujejo, poglejmo klicaj, res se razlikujejo število nevtronov. Tudi če pogledamo slike, te skice, število nevtronov je tukaj različno. Malo me je skočilo. Gremo kar naprej. Je isto. Če pa pogledamo še zdaj, smo rekli, da se razlikujejo tudi po masnem številu. Vodik ima masno število 1,
deuterij 2, tritij pa 3. Tako da se res razlikujejo tudi v masnem številu. Tukaj pa vidimo še razširjenost v naravi. Večina vseh atomov vodika je v tem stanju. In ta vodik, ki ima vrstno število 1 in pa masno število 1, tega je v naravi 99,98%. Kar pomeni, če bi imeli nekih 10.000 atomov, bi od tega 9998 bi bilo takih, ki so brez nevtronov. Bi bilo teh. Nekje 0,02%, torej od tega števila 2, pa bi bila takšna, ki pa ima ta en nevtron. Tega za dvemi nevtroni pa v naravi srečamo res le v sledovih. Kakšne pa so zdaj te fizikalne lastnosti, ki so različne, pa si pogledajte v priloženem videu, kjer boste videli, da obstajata dve različni vodi. Voda z vodikom, ki je brez nevtronov, ne? Ki ima samo en elektron pa en proton. In pa obstaja tudi težka voda, ki pa ima en nevtron, en elektron in pa en proton. Kakšna je pa zdaj razlika med temi dvemi vodami, pa si pogledajte potem v videu. Če se vrnem, še enkrat izotopi so atomi istega elementa, ki se med seboj razlikujejo število nevtronov. Zelo pomembno. Različne so njihove fizikalne lastnosti, masna števila in pa razširjenost v naravi. In to res tukaj vidimo. Masna števila so različna in pa razširjenost v naravi. Ok, to je to.